Lepo pozdravljeni, dobrodošli na današnji prvi prireditvi na Slovenskem knjižnem sejmu. Veseli smo, da ste prišli in v tako velikem številu, da vas zanimajo knjige in tudi tisto, kar bomo danes vam predstavili. Govorili bomo o človečnjakih, kot ste že videli na ekranu. Predavateljica je pa profesorica doktorica Barbara Bajt, ki je to knjigo napisala, in to je ena izmed najodličnejših učnih knjig, za katere lahko trdimo, da so zelo uporabne in pravzaprav zelo redke za to vsebino. Zato smo zelo veseli, da je strokovnjakinja, kot je doktor Bajdova, to strnila v tako obliko, da je razumljiva vsakemu. Torej, od začetka, recimo, osnovne šole do starejših, kot ste vi, tretja triada ste, a ne? Pa tudi gimnazijce, pa tudi odrasle. Kajti to je tema, ki jo učna snov bolj površno obravnava, bolj hitro gremo skozi, je pa izjemno zanimiva. Zato, da lahko pogledamo, kdo smo in od kod prihajamo. Tako da uživajte ob tej predstavitvi, nekaj presenečenj smo pripravili in uživajte. Hvala lepa. Vem, da je knjiga tudi prejela zlato hruško, Ja. nagrado za kakovostno mladinsko književnost, in podelitev je potem po tem dogodku današnjem. Hvala lepa. Ne, pa jaz imam svoje zočene. Dober dan in hvala lepa, da ste prišli na to prvo predstavitev moje knjige z naslovom Človečnjaki, kdo smo, od kod prihajamo. Že prej so mi povedali, da ste vi iz 9. razreda in da pravzaprav nekaj o tem že veste, ne? Kdo pa so bili pravzaprav človečnjaki? Oziroma, kdo so, bom rekla? Mogoče veste? Kako? Naši predniki. Aha, to se pravi, da smo imeli mi prednike. Kako so pa izgledali? Aha, tako kot opice. Ja, dobro. Mislim, kako pa mi vemo, da so sploh obstajali? Kako? Piše v knjigi, da so obstajali, ampak vendar ne smemo verjeti vsega, kar kdo reče. Prosim? Ostanki po fosilih, tako je. Po fosilih lahko sklepamo oziroma vemo, da so nekoč živeli naši predniki, ki so bili nam podobni, niso bili pa popolnoma taki, kot smo mi, a ne? Ker otroci velikokrat vprašajo, ja, zakaj pa, mislim, kako pa vemo, ne? Oziroma ne verjamem. Pa ga vprašam, kaj pa v dinozavre verjameš? Ja, seveda, dinozavri so živeli. Tako kot dinozavri, so živeli tudi naši predniki. A so živeli istočasno? Ne, niso. Včasih v filmih kažejo dinozavre in ljudi istočasno, vendar to ni res. Dinozavri so živeli mnogo prej, kot so živeli naši predniki. No, in kot smo rekli, so ohranjeni, a to prime? Ne gre naprej, ne vem. Ja, imamo različne fosile, bodisi, da so to odtisi v kamnini, bodisi, da, recimo amoniti, poznate, to so živali, ki so včasih živele in danes ne živijo več, so izumrle. In če bi celotno zgodovino Zemlje predstavili v enem letu časovno, da je to vse skupaj trajalo eno leto, bi videli, da so se pravzaprav prve kopenske živali na Zemlji pojavile šele novembra, konec novembra, in da je človek oziroma njegovi predniki so se pojavili, zelo slabo se to vidi, so se pojavili, kako zdaj gre to naprej? Ne? Nazaj bi rada. Ja, so se pojavili pravzaprav
pred 2 uri pred polnočjo na 31. decembra. A ne? Torej, naših prednikov poznamo danes kar nekaj vrst oziroma imamo fosilov. Tukaj le ena shema in rada vas bi opozorila na to, da tukaj le vidite, da v določenem časovnem obdobju je živelo več različnih vrst, a ne samo ena. Včasih si predstavljamo razvoj, da je šel premočrtno od najpreprostejše zgrajenih organizmov do najvišje, ampak tukaj vidimo, da je v istem obdobju živelo po več različnih vrst, nekatere so izumrle, iz nekaterih so se pa kasneje razvili novi organizmi. No, tukaj tudi lahko vidimo v istem časovnem obdobju, je živelo po več različnih vrst. No, rekli ste, da smo mi podobni opicam. Marsikdo tudi reče, da smo se razvili iz opic, kar je popolnoma napačno. Imamo nekega skupnega daljnega prednika, vsekakor pa se nismo razvili iz opic. Najmanj pa, da bi mislili, da smo se iz danes živečih šimpanzov ali pa goril. Ker ravno tako druge opice so imele svoj razvoj, so bile tudi v daljni preteklosti drugačne, in so se tudi spreminjale v časovnem obdobju. Torej, nismo se razvili iz opic, ampak imamo skupne prednike. Cela zgodba človečnjakov oziroma naših prednikov se je začela v Afriki. In v Afriki imamo največ in najstarejše fosile, okamenine, ki kažejo na to, da so živeli naši predniki. Največ so jih odkrili celo na zajče lahko, na vzhodni Afriki. S tem pa ni rečeno, da ne bojo čez čas našli strokovnjaki kakšne fosile tudi na drugih mestih. Seveda, treba je upoštevati to, da nekateri fosili še niso odkriti, nekateri se niso ohranili, pa so živeli, in zato moramo še počakati, če bojo strokovnjaki še kaj našli. Vsekakor pa v zadnjih desetletjih se odkriva vedno več novih vrst, kar pred 10-20 leti sploh nismo vedeli. Kako pa vemo, da je neka najdba bližje človeku, ne pa opicam? Teh znakov je veliko. Za človečnjake je značilno, da hodijo po 2 nogah. Boste rekli, ja, saj šimpanz tudi naredi par korakov. Ja, ampak ta se zelo hitro utrudi. In če ste ga kdaj natančno opazovali, ste videli, da imajo šimpanzi malo pokrčene kolena. In v taki drži ne zdržijo dolgo, ker se hitro utrudijo. Druga stvar, oziroma ena od stvari je tudi ta, da človečnjaki nimajo velikih podočnikov. Ker vidite tamle pri šimpanzu, ima dolg podočnik, medtem ko človečnjaki imajo krajše podočnike. Kaj to pomeni? To pomeni, da lahko hrano ne samo grizejo, ampak jo lahko tudi meljejo, ker se lahko čeljust vodoravno premika. No, in seveda definicij je še več, ampak te so pravzaprav najbolj značilne. Naša zgodovina se začne, oziroma najstarejši poznani fosili so stari okrog 6 milijonov let. To je Sahelanthropus chadensis, nazaj lahko. Sahelanthropus chadensis, star 6 milijonov let, ki naj bi bil že naš najstarejši prednik. O tem se zdaj še strokovnjaki pogovarjajo, oziroma niso vsi enotnega mnenja. Potem imamo še najdbe, tole ne gre, ja, Ororina tugenensisa, ne bom vas preveč z imeni mučila, ampak zanimivo je, da tukaj so našli samo dele okosti skeleta, ne pa lobanje. Včasih najdejo del lobanje, včasih najdejo mogoče samo en zob ali pa par zob, del čeljusti, da bi pa našli cel skelet, kompleten, to je pa praktično
nemogoče oziroma ga še niso. Čeprav nekaterih skelete so kar dobro oziroma kar velik del ohranjen. No, tale Ardipithecus ramidus je en od starejših človečnjakov, star okrog 5,5 milijona let in vidite tukaj, kar je še značilno za prve človečnjake, da so imeli zelo dolge sprednje okončine, in so lahko zelo dobro plezali po drevesih. Prste na dlani so imeli oziroma kosti so imeli malo zakrivljene, tako da so se tudi lažje prijeli vej in pa tudi na nogah vidite, da je bil palec še precej odmaknjen, pravimo, da je bil oponibilen od drugih prstov, da so lahko se prijeli vej na drevesu, ker so še pravzaprav dosti živeli oziroma večino časa živeli na drevesih, če so pa prišli na tla, so hodili po dveh nogah. No, za avstralopiteke pa lahko zasigurno trdimo, da so naši daljni predniki in teh vrst poznamo več. Prve so našli v Južni Afriki, tole je pa najdba iz Tanzanije, iz Kenije, iz Etiopije. Tukaj pa vidite, da je kar precejšen del skeleta ohranjen in ta skelet so poimenovali Lucy in zraven vidite, da pa so ohranjene tudi stopinje, ki so se vtisnile v vulkanski pepel in iz teh stopinj lahko sklepamo, da so te osebki hodili po dveh nogah. No, tisti malo za hec pravijo, da sta takole, ker sta dve vrsti odtisov v pepelu, da sta se takole on in ona sprehajala po naravi. No, Australopithecus africanus je eden prvih najdb in tukaj vidimo, da je, oziroma tale lobanja je pravzaprav zelo majhna. Jaz imam celo odlitek lobanje tukajle, takole izgleda tale lobanja, ampak odrasel osebek je bil malo večji. To je lobanja oziroma ostanek del lobanje 7-letnega otroka, ampak kljub temu, da so nekateri menili, da je to še opica, vidimo, da nima velikih dolgih podočnikov, in tudi tale izrazita gobčavost je manjša, kot je recimo pri opicah. No, in ta je eden od prvih naših prednikov. No, potem je cela vrsta tako imenovanih parantropusov, ki so imeli pa zelo močne čeljusti, zelo velike čeljusti, ker so se hranili predvsem z trdo hrano, z oreški, z to, kar je bilo težko prežvečiti in so imeli zato tudi temenski temenski greben na vrhu glave, in kamor so se pripenjale žvekalne mišice tukaj gor, sicer je pa gobčavost velika, da so imeli močne čeljusti, da so lahko grizli trdo hrano. No, v Tanzaniji so našli tudi značilnega, torej tudi eno vrsto parantropusa, namreč danes poznamo 3 različne vrste parantropusov, ki so živeli istočasno oziroma malo kasneje kot avstralopiteki, ampak ti so izumrli, pravimo, da je slepa veja v razvoju, iz njih se niso razvili potem drugi človečnjaki. To je še en. No, potem se pa pojavi vrsta človek, homo, kot ga imenujemo z strokovnim imenom, ki ima razmeroma še majhne možgane, vendar so ob teh najdbah našli tudi kameno oziroma kamnito orodje. In iz tega so sklepali, da je ta osebek izdeljeval orodje in da je bil že malo na višji
stopni, mislim intelektualni, da je znal izdelati orodje, s katerim je potem lahko trgal oziroma rezal meso. No, in tole so sicer odlitki takih preprostih orodij z ostrim robom. No, Fina. Pardon. Joj, prosti. Z ostrim robom, s katerim je lahko potem rezal meso, ne. In tako orodje, tako preprosto, hvala lepa, tako preprosto orodje imenujemo pesnjaki, prodnjaki so to. No, tukajle imamo par primerov tega orodja. No, in naslednja vrsta, ki se je tudi pojavila, ki je tudi vrsta človek, je tako imenovan homo ergaster. Tukaj so pa našli res precej se je ohranilo skeleta, in ta osebek nam kaže, da so zdaj bili ta vrsta homo ergaster ali spreten človek, delovni človek, je bil drugačne konstitucije, kot je bila prejšnja vrsta homo habilis, ker je in bil višji, telo je bilo bolj, lahko rečem, vitko, sprednje roke se zdaj pojavijo krajše, kot so bile še pri prejšnjih rodovih. To se pravi, da večino časa preživel res na tleh, hodil, tekal, medtem ko homo habilis se je še zatekal na drevo, bodisi da je tam počival, da je ušel pred plenilci, medtem ko zdaj se pa pojavi že skelet, ki je precej podoben našemu. No, in tukaj je tudi ta njegova lobanja. In še nekaj. Ta vrsta homo ergaster je začel izdelovati drugačno orodje, a ne. In to orodje je bilo v obliki, recimo rečemo, solze ali pa mandlja, in to orodje je bilo oboje stransko obdelano. Kaj nam to pove? To se pravi, če je on hotel izdelati orodje, ni samo kamna ob tolku, ampak je hotel narediti podobno polovico na drugi strani. Torej je moral že načrtovati, a ne? In je bil, mislim, z tega sklepamo, da je bil bolj inteligenten kot prejšnje vrste. No, v istem obdobju se pa v Aziji, konkretno na Javi, Indoneziji in pa potem kasneje na Kitajskem, pojavi vrsta, ki smo jo imenovali homo erectus. Zakaj se imenuje tako? Erectus pomeni pokončen. Tako se pa imenuje zato, ker je bila to ena zgodnjih najdb, kjer so videli, da so se človečnjaki gibali po dveh nogah, da so bili zravnani, a ne. Kasneje so pa potem našli še druge starejše vrste, ki so tudi že hodile po dveh nogah. V Gruziji, a veste, kje je Gruzija? Na poti iz Afrike, a ne, in tukaj so našli tudi kar nekaj ostankov, kar priča o tem, da se je človek selil iz Afrike, a ne. To je bila ena od prvih selitev preko Gruzije, potem v Azijo, a ne. In tukaj so našli kar nekaj lobanj, ki so zelo različne, nekateri celo menijo, da gre za več različnih vrst. Zanimiva je pa ena druga lobanja, ki ima čeljusti brez zob, to se pravi brez zoba je, ampak se vidi, da so se te zobne jamice zarasle. To se pravi, da je ta oseba, ko ni imela več zob, je še živela. In kako je lahko preživela, če je bila brez zob, če je bila bolehna? Strokovnjaki menijo, da je to osebo nekdo
nekdo zanjo skrbel, jo hranil, kar lahko zdaj sklepamo iz tega, da se je razvil tudi ta socialni čut, a ne, skrb za sočloveka in da so živeli v skupnosti. No, približno 1 milijonom let se pa pojavijo prve najdbe človečnjakov tudi v Evropi, predvsem v Španiji, te so najstarejše, okrog 1 milijon, in pa potem kasneje malo mlajši, tako imenovan Homo heidelbergensis, ki se imenuje po prvi najdbi čeljusti v bližini mesta Heidelberg in so jih potem tudi poimenovali vse druge najdbe, ki so bile podobne Homo heidelbergensis. Iz te vrste so se verjetno razvili neandertalci. Zdaj pa neandertalci navadno, če vam kdo reče, ti si pa neandertalc, kaj si predstavljate? Ste veseli, da vam nekdo reče ne? Prosim? Niste zadovoljni. Zakaj ne? Kako? To je beseda, ja, ampak kaj si predstavljate? Prosim? Kako? Ja, včasih so res mislili, da je neandertalec izgledal približno takole, a ne? Da je bil to nekaj zaostalega, primitivnega, nizkega, mislim, ki je malo bil puklast. Potem v različnih smečnicah so celo neandertalce risali, da je svojo ženo vlekel za lase po tleh, a ne. Skratka, ni imel prav kakšnega lepega prizvoka. Krivda je verjetno tudi v tem, da ena od prvih najdb, ali pa ena od zgodnjih najdb neandertalca, je bil skelet, ki je bil poškodovan, ker je bil bolan, mislim, je imel določene bolezni in zato je bil ti skelet tudi malo bolj puklast, a ne, in potem so mislili, da so bili vsi neandertalci taki, kar pa sploh ne drži. Če bi danes oblekli neandertalca v obleko in ga spustili na knjižni sejem, verjetno noben ne bi niti dobro opazil, da je to ena druga vrsta, ne pa moderni človek, a ne. No, če pa pogledamo primerjavo modernega človeka in neandertalca, vidimo, da neandertalci so bili v glavnem bolj nizke rasti, so bili bolj čokati, a ne, v primerjavi z modernim človekom in obrazni del so imeli malo bolj potegnen naprej, imeli so pa razmeroma veliko možgansko kapaciteto, celo nekateri primerki večjo, kot jo ima povprečni moderni človek, a ne. Izdeloval je že bolj napredno orodje, kot so ga prejšnji predstavniki, poznal je ogenj in pokopaval je svoje bližnje. Torej je bil že visoko razvit in živel je, obstajal je na Zemlji več kot 100 000 let. To se pravi, da je bila to uspešna vrsta in ni bila taka vrsta, ki bi kmalu izumrla, ampak da se je dobro prilagajala na okolje in da je dobro lahko živela. In to je značilno neandertalsko orodje, ki ga imenujemo Mosterjensko orodje, ker so ga najprej našli na kraju Mosterjen. Ampak dobro. Skratka, neandertalci, sploh če vam kdo reče, da ste neandertalec, ni tako slabo, a ne, je bil kar v redu. No, ena od značilnosti neandertalcev je tudi, da so imeli zelo obrabljene zobe. Zakaj zobe obrabljene? Spet strokovnjaki menijo, da so zobe oziroma čeljust uporabljali za primež, a ne, in recimo tukajle za strojenje kože in vidite, da so zobje precej obrabljeni, ravno zato, ker so veliko stvari prijemali z zobmi in se s tem potem. Dobro, tole je en primer takega, torej lobanje neandertalca.
ki je imel tudi močne, med drugim še vedno močne nadočesne oboke. In tukaj imamo tudi primerjavo levo modernega človeka oziroma neandertalca. Vidite, neandertalce tako kot, če bi recimo en gumijast obraz majčkeno naprej potegnili, a ne, bi potem izgledal neandertalec oziroma bi videli, da se razlikuje. Veliko tudi nosno odprtino je imel in še par značilnosti, s katerimi vas ne mislim. Ne vem, če ste že bili, mogoče še ne, nekateri pa ja, da v Krapini, to je bilo na Hrvaškem, v bližini naše meje, so našli veliko okostja, orodja, ostanke oglja, neandertalca in je tam sedaj zgrajen zelo lep muzej, tako da, če imate čas, si pojdite pogledat ta muzej neandertalca, kjer je prvi začel izkopavati Gorjanović Kramberger, ki je bil Slovenec. In tukaj so našli kar precejšno zbirko neandertalcev. Še ena značilnost neandertalcev, tukaj je ena slika, ne vem, če se dobro vidi. Ta neandertalec vidite, da nima desne roke, ne? To je na vaši levi, da ima amputirano roko, da je slep na eno oko. Skratka, bil je precej poškodovan, mogoče v boju z živalmi, ker neandertalci so lovili živali od blizu in so bili velikokrat ranjeni. Ampak kaj hočem povedati ob tej sliki? Vidi se, oziroma na okostju se je videlo, da je roka zaceljena, in z tega sklepajo, da je živel še kar nekaj časa kljub vsem poškodbam. In spet lahko sklepamo, da so neandertalci skrbeli za svoje bližnje, jih niso kar tam nekje pustili, ampak da je bil ta čut razvit in seveda tudi pokopavali svoje bližnje. Marsikdo me vpraša, kaj pa v Sloveniji, a imamo tudi neandertalce, ne? Torej, neandertalci so vsekakor živeli v Sloveniji, kar nam pričajo ostanki orodja. Orodje smo našli oziroma so našli v Sloveniji na več mestih. Tukaj je Betalovs podmol, ki je v bližini Postojnske jame. Torej, vemo, da neandertalec je živel. Niso pa našli okostja ali delov okostja, kjer bi imeli res neandertalca, mislim, kot dokaz. Drug pomemben znak, da je neandertalec živel, so pa divje babe. O tem ste pa verjetno tudi že veliko slišali. O divjih babah so našli iz stegnenice jamskega medveda takole strukturo oziroma votlo kost z luknjami in strokovnjaki pri nas menijo, da gre za piščal, a ne? Da ni to slučajno izdolbena kost. Zdaj, še vedno se nekateri pač niso čisto prepričani, zlasti tuji raziskovalci. Zakaj? Ta piščal naj bi bila stara okrog 55.000 let, a ne? In do sedaj nekako strokovnjaki menijo, da neandertalec še ni znal izdelovati nekih inštrumentov, da ni še poznal umetnosti, da ni delal nakita, kar ni čisto res, se že najdejo določeni primerki. Je pa res, da če bi tole kost žival ugriznila, a ne, bi morali biti proti ugriz na drugi strani. Ko sem se pogovarjala z enim strokovnjakom, ki je bil pri nas in je si ogledal piščal v našem prirodoslovnem muzeju, je rekel, ne vem, če je ravno piščal, sigurno pa je to delo človeške roke. To ni naključje, da bi bile take luknje naključno narejene. Zdaj, spet inštrument, ni nujno, da Mozarta igrate gor. Dovolj je, da lahko naredi nekaj oziroma
da zaigra nekaj tonov, a ne, lahko kot opozorilo, kot to, da se med seboj sporazumevajo. Čeprav smo že slišali na to piščal izvajati kar precej zanimivih skladb, od Mozarta naprej. Torej človek se je iz Afrike večkrat selil, a ne. To je zdaj slika modernega človeka, ampak že Homo erectus oziroma ergaster se je selil, mogoče celo je bilo več selitev, torej 2 do 3 so bile sigurno, a ne. In potem se je moderni človek, ki se je spet, prvi najstarejši najdbe so v Afriki in potem se je moderni človek iz Afrike selil na vzhod in na zahod. Ko je prišel v Evropo, je tam naletel na neandertalca, a ne. Nekaj časa sta živela sočasno, vendar čez par tisoč let neandertalec izgine. Zakaj? To še danes ne vemo, nimamo točnega odgovora. Kaj je tisto? Ali je bil moderni človek, je znal izdelovati bolj natančno orodje, da je imel drugo tehniko lovljenja živali, da je mogoče prinesel neko bolezen, ki jo drugi, ki ga neandertalci niso bili odporni nanj, ali pa enostavno, da se je moderni človek imel večjo rodnost, da se je bolj množil kot neandertalci, skratka, neandertalci izginejo. Še ena stvar je, na katero vas bi rada opozorila, kjer se zdaj je začelo veliko govoriti, to je pa ena jama v Sibiriji, ki je zelo zanimiva, ker so tukaj našli ostanke nekega organizma, ki ni ne neandertalec, ki ni ne moderni človek, ampak ga zdaj imenujemo denisovci, oziroma denisovec. Izredno zanimiva najdba in če pogledate zgoraj, sem dala sliko Svante Pabo. Kdo je to? To je letošnji Nobelov nagrajenec za medicino ali fiziologijo, ki je analiziral genetsko neandertalce in tudi tele najdbe v jami in je ugotovil, da gre za neko novo vrsto. In če verjamete pa ne, na enem majhnem koščku kosti je analiziral, naredil genetsko sliko. Poleg tega je pa tudi ugotovil, da se je ta križal tudi z modernim človekom. Torej o tej najdbi bomo še marsikaj slišali. Mislim pa, da je pomembno, da vidite, da tudi Nobelove nagrade pridejo za tako pomembne najdbe, kot je tale. No, in moderni človek, tukaj imamo en primer modernega človeka, ki so ga našli, enega starejših, a ne, to je Cro-Magnon, ki so ga našli v Franciji. V Sloveniji pa imamo potem tudi najdišča modernega človeka, starejšega, in recimo ena taka točka je potočka Zijavka, kjer so našli tudi veliko orodja in torej igel. Zanimivo je, ne, da je moderni človek začel uporabljati poleg kamna tudi, torej je izdeloval orodje ali pa tudi nakit iz roževine, a ne, torej ostankov živali, ki so živeli. In še ena stvar je, ki jo opazimo pri modernem človeku. Moderni človek je začel izdelovati umetniške izdelke, bodisi kipce, tukaj imate 3 kipce, to so tako imenovane venere, a ne, iz različnih materialov, bodisi iz apnenca, bodisi iz kosti, bodisi pa, da je že žgal glino, a ne. To so vse kipci, ki nekako prikazujejo rodnost. Skratka, moderni človek postane tudi umetnik. In iz tega obdobja, ko pride moderni
človek v Evropo, najdemo potem tudi jamske slikarije na stenah jam, kjer torej uprizarjajo potem različne živali, ki so bile pomembne njim za hrano oziroma za lov, medtem ko človeka pa bolj redko naslikajo. No, in takole recimo en tak primer, kako slikajo, s čim pa slikajo, z barvami, z okro, s tem, da so kamne mleli z ogljem in potem so recimo nanašali na steno, da so si naredili bodisi čopič iz dlake ali pa recimo iz mahu, gobice, s katerimi so potem lahko nanašali barvo na steno, No, in živeli so, torej so si v nekaterih predelih so ohranjena takale bivališča, kjer so si naredili šotore iz živalskih kož in pa oklov mamutov, da so lahko torej bili v zavetju, da so se lahko branili pred vremenom oziroma vremenskimi neprilikami, ker moderni človek se je že lahko dobro prilagodil na okolje, da je ravno za svojo kulturo, da je znal narediti bivališče, da je vedel, kako ujeti živali, kako jo rečemo prelisičiti, je lahko začel preseljevati tudi tiste večja, manj dosegljiva področja in danes najdemo človeka praktično povsod lahko živi, odhaja na Luno, odhaja na Mars oziroma raziskuje najgloblje morske globine z tehniko oziroma kulturo, ki jo je razvil, Še dve najdbi na hitro, ker je čas nas priganja. Želela bi poudariti, da ta zgodba o človečnjakih še zdaleč ni zaključena, ampak vsako leto najdejo še nove najdbe. Tako da je to ena zelo dinamična, zelo zanimiva veda, ker odkrivajo nove in nove vrste. In nedolgo tega so na otoku Flores našli okostje človečnjaka, ki je razmeroma zelo mlad, živel je v času, ko je bil v Evropi neandertalec in pa moderni človek, nizke rasti, majhne možgane je imel, možgani so bili veliki za en grapefruit, kot pravimo, je pa uporabljal že orodje, je uporabljal ogenj, To se pravi, da velikost možganov ni glavno merilo inteligence, ampak lahko tudi torej primerjava Homo florescensisa z otoka Flores, to je v Indoneziji, in pa modernega človeka, ki pa je imel že kulturo in je lahko preživel, oziroma ni preživel, ampak je izumrl. Nekateri menijo, da celo zelo pozno, ko se je pravzaprav že skoraj pojavil moderni človek. In pa imel je tudi orodje, izdeloval svoje vrste orodje. No, in pa še ena najdba bi jo rada opozorila. To so pa še orodja modernega človeka. Vidite, da je to zdaj orodje, so harpune, igle, skratka, tudi so že okrašene, da je zdaj to orodje, te puščice so že veliko bolj fine, kot so bile pri prejšnjih človečnjakih. In še ena slika. Hvala lepa. Skratka, zdaj, če imate kakšno vprašanje, z veseljem vam odgovorim na to vprašanje, pa še rada vam bi pokazala ostale lobanje, ki jih imam tukaj. Torej, tukajle sta dva parantropusa z velikim temle sagitalnim grebenom, kot pravimo. Potem je ta spretni človek, ki razmeroma ima majhno možgansko kapaciteto, ampak že izdeluje orodje. To je pekinški človek, ki je že izdeloval bolj
komplicirano orodje. Mogoče še nekaj, da v Aziji najdemo zelo malo kamnitega orodja, ker je v glavnem uporabljal bambus, les, in zato se to ni ohranilo, a ne, ampak orodje je vsekakor uporabljal. No, to je potem Homo heidelbergensis, kjer vidite, da je že torej možganska kapaciteta precej večja, lepo zaokroženo zatilje in pa manjši nadočesni oboki. Neandertalec še z močnimi nadočesnimi oboki in tako podolgovato lobanjo. In če ga primerjate z modernim človekom, boste videli pač nekaj razlik. In pa še krapinski del lobanje, to je bila ženska, ki so jo našli v Krapini. To je pa zdaj res vse. Če imate, prosim, še kakšno vprašanje, z veseljem odgovorim. Ja. Kako? Ne, ne, to pa ne. To je, veš kaj, to je tudi mislim, je kopija, to ni prav, ne. Je pa bil jaz zdajle imena ne vem, makedonski strokovnjak, ki je znal na piščal marsikaj zaigrati. Tudi jazz, pa tudi Mozarta, ne. Ja, še kaj? Ne. Ne. Torej si boste zapomnili, da nismo nastali iz opic, ampak imamo skupnega prednika, a ne? Dobro. Hvala lepa. Ja. Hvala lepa, profesor dr. Barbari Bajt, za tole izjemno predstavitev in tudi izjemno publiko. Upam, da ste se kaj naučili in da je bilo zanimivo. No, zdaj midve hitiva na podelitev nagrade Zlate hruške. Vam pa v spomin vsakemu eno kazalko, da boste vedeli, kdo smo in od kod prihajamo. Lepo se imejte in lep sejem še naprej.